Pozdravljeni. Hvala, Mojca, za ta čudovito uvod v mojih vseh vlogah, ki jih opravljam v svojem življenju. Ko sem dobila povabilo na ta seminar in sem potem dojela v bistvu, pod kakšnim naslovom bo tudi moje predavanje potekalo, sem se strašila, najprej sem rekla, joj, ne morem začeti s takim naslovom, ker bodo zagotovo vsi rekli, ja, ne, vse mladi pa niso edini. In želim že na začetku tega deljenja misli, ne bom rekla, da je predavanje, napovedati, da bom v določenih točkah izražala zgolj neka dejstva in prepustila razmislek, ali je to res, ali ni res, vam, zato da vas tudi malo aktiviram. Mogoče ni najbolj ravno zabavna tema za poslovanje mladih za dobro jutro, je pa vsekakor tista, ki vam lahko daje energije, zato ko boste vi kot posamezniki v družbi, kot starši, kot aktivni člani lokalnih skupnosti, nacionalne skupnosti, mednarodne skupnosti, prispevali k temu, da se stvari tudi na tem področju izboljšajo in to je bil v bistvu moj celoten namen in s takim namenom sem tudi vsebino pripravila. Mislim, da mi ni potrebno posebej razlagati tega citata, ki sem ga tukaj navedla. Lahko si ga preberete, pa malo o njem razmislite. Vsi, ki ste že bili mladi, vsi, ki smo mladi, smo kdaj občutili že, da so starejši govorili oziroma, da starejši menijo, da so modrejši in pametnejši. V zadnjem času imamo pa občutek, da so tudi pomembnejši. Kar pa mogoče ne gre čisto v koncept neke enakosti. Ampak ja, jaz upam, da se meni ta stvar ne bo zgodila, no. In verjamem, da se tudi vam še ni. Ja, medgeneracijska pravičnost ali medgeneracijski konflikt. Kolikor sem razumela, se ta seminar osredotoča tudi na posamezne družbene skupine, tudi na starostne družbene skupine, in mladi, in starejši, in tisti najbolj aktivni, smo v nekih posebnih obdobjih, dogajajo se nam različne stvari, gledamo jih iz različnih kotov. Veliko projektov v preteklosti je govorilo o medgeneracijski solidarnosti, zdaj govorimo že o pravičnosti. Želela bi vas izzvati, da tekom predavanja razmišljate o tem, ali v tem trenutku v Sloveniji in tudi v Evropi gre za medgeneracijsko pravičnost ali gre že za medgeneracijski konflikt. Razmišljate, ali iz tega medgeneracijskega konflikta, če je po vašem mnenju, lahko pride kaj dobrega in kako bi ga lahko omilili in iz te dobre stvari razvili družbo še naprej in bolje. Izhajala bom izhodišča, kaj je avtonomija mladih, ker se mi zdi bolj pomembno kot o samem zaposlovanju mladih, govoriti o celotnem paketu, ki sodi v avtonomijo mladih. Govorila bom o tem, kaj jo v Sloveniji trenutno onemogoča, kaj bi jo lahko omogočalo. Na kratko pa vam bom predstavila tudi ukrep jamstva za mlade. To so čisto na kratko neki poudarki, katerim bom sledila v našem današnjem druženju. In ja, kot že rečeno, bodite odprte glave, moje besede niso zlato, jaz samo predstavljam in zagovarjam stališče mladih, ker sem to za tudi kot predstavnica Mladinskega sveta Slovenije poklicala. Avtonomija mladih je osnovni in krovni koncept mladinske politike pri obravnavi mladih posameznikov. Koliko od vas vas je tukaj že slišalo za mladinsko politiko oziroma mladinske politike? Pa kar dvignite roko. Ja, no, super. Mladinske politike niso nek nov koncept. V Sloveniji obstajajo oziroma se o njih glasno govori že od leta 2000. Od leta 2010, ko smo dobili zakon o javnem interesu v mladinskem sektorju, smo tudi natančno opredelili, kaj to mladinska politika je. Mladinska politika je nabor ukrepov za mlade, za njihovo vključevanje v družbo in jih je potrebno reševati na več različnih področjih.
In zaradi tega pri avtonomiji mladih nikoli ne govorimo o samo eni politiki, ampak o več problematikah. Gre za problematiko izobraževanja, iskanja prve zaposlitve, gre za problematiko pogojev zaposlovanja mladih, gre tudi za zelo pereč problem dostopnosti stanovanj za mlade, dolgotrajnega bivanja pri starših, ki v Sloveniji v zadnjem času dosega vedno večje statistične vrednosti in predstavlja na nek način žalosten socialni korektiv, ker druge možnosti pač ni. Zaenkrat smo lahko živeli pri starših, toda zdaj, v teh dveh, treh letih, odkar smo začeli opozarjati na to problematiko, je prišlo tudi do tega, da nimamo samo mladi problemov, ampak imajo tudi že naši starši. In kar je ključno povezano z selitvijo od doma, z osamosvajanjem, je pa v bistvu tudi to, da si mladi vedno pozneje ustvarjamo čez sploh družine in da se naša piramida obrača popolnoma obratno, kot bi morala za neko zdravo družbo biti. Torej, vedno več imamo starejših in vedno manj mladih. Če čisto logično pomislimo, kar se nekega kapitala družbe tiče, to predstavlja zelo nevzdržno stanje na dolgi rok. Prve posledice se že kažejo, ker se populacija stara. V prihodnosti, po nekaterih projekcijah, pa bomo v Sloveniji imeli še več težav s tem, kar za sabo seveda pomeni tudi ogrožene socialne varnosti velike skupine ljudi, ne samo mladih, ampak tudi tistih, ki so upokojeni oziroma bi radi bili upokojeni. In ja, kar je potrebno vedeti, ko govorimo o socialni vključenosti oziroma izključenosti mladih iz družbe, je pa ta dolgotrajna in vedno bolj intenzivna odvisnost mladih od staršev, ki je do neke mere lahko dobra rešitev, na dolgi rok pa ne zdrži. In če rečemo, zakaj je avtonomija pomembna, pomembna je zato, ker samo popolnoma neodvisen človek lahko prevzame tudi odgovornost za svojo prihodnost, za prihodnost svojih bližnjih. To pomeni, da uresničuje svoje cilje v zasebnem življenju in da je hkrati odgovoren državljan, aktiven državljan in izpolnjuje svojo vlogo v družbi. Ko govorimo o avtonomiji mladih, ne govorimo torej o neki čustveni, fizični zrelosti, ampak res o tistem prehodu v popolnoma samostojno življenje. Nekdo mi je pred dvema tednoma rekel, ja, mladost naj bi bila za to, da bi bila čim krajša. In to je tudi prizadevanje mladinskega sveta. Čim prej si želimo biti odrasli, čim prej želimo doseči avtonomijo. Naša skrb je, da tudi omogočimo te pogoje, zato da se to zgodi. Kot že rečeno, v tem procesu odraščanja, ki se je iz nekega socialnega fenomena, ko smo govorili samo o otroštvu in naenkrat o odraslosti, pojavlja nekje na tej poti tudi pojem, pojavil nekje na tej poti tudi pojem mladosti in ta mladost se širi. V Sloveniji je trenutno mlad človek definiran kot posameznik, ki je star 15 do 29 let. To v vas vzbuja kakšne čudne pomisleke. Smo precej dolgo časa mladi, ne? Naj povem kot zanimivost, na Portugalskem se je ta meja predstavila že na 35. leto. In v splošnem evropskem prostoru govorimo o mladosti kot nekem obdobju do 35. leta. Pa ne govorimo o neki platonski mladosti, ne govorimo o tem, da smo lepi do 35. leta, govorimo o tem, da živimo do 35. leta pri svojih starših, da do 35. leta še nismo dobili partnerja, osnovali svoje družine in ja, nismo dobili zaposlitve, ki bi bila primeren podstat za vse to, da bi si to lahko uresničili. In ja, zaposlovanje zgleda je ključna točka na tem prehodu iz mladosti v odraslost. Ja, kot sem že rekla, vsak izmed nas tukaj ima več vlog. Mene je Mojca na začetku zelo lepo opisala, imam več vlog, sem hkrati študentka, pa hkrati neki freelancer na pol, pa hkrati mama, pa hkrati žena, pa hkrati otrok svojim staršev. Vsi imamo ogromno vlog in vsi imamo ogromno statusov. Vsi bi radi vse svoje vloge udejanjali čim bolje.
Ampak, ko pride do nekega konflikta pri doseganju te odraslosti, ugotavljamo, da teh vlog ne moramo več kakovostno opravljati. Govorimo o neki jojoizaciji prehodov. Ne vem, če bi jaz zdaj izgubila zaposlitev, svojo možnost najemniškega stanovanja, bi se morala vrniti nazaj k svojim staršem. Imela bi še vedno otroka, še vedno bi imela moža, ampak ne bi bila več popolnoma neodvisna. O tem govorim. In to so stvari, ki se mladim dogajajo, da iz neke točke, ko zaključijo svoje formalno izobraževanje, ko dobijo svojo zaposlitev, ko začnejo razmišljati o družini, o partnerju, pride do neke situacije, ki jih vrne nazaj po tej lestvici napredovanja oziroma doseganja odraslosti. In to se dogaja ves čas. Malo gremo naprej, pa gremo spet malo nazaj, pa gremo včasih malo levo, malo desno in te smeri niso vedno znane. Ne? In zato govorimo, da smo kot en jojo v prehajanju iz mladosti v odraslost. In to, najbrž se vsi strinjamo, ni dobro na dolgi rok. In med temi prehodi je ključna ta socialna varnost, o kateri ste se že pogovarjali in se še boste. Ne? Pomembna je socialna varnost, ki jo je potrebno zagotavljati v času nezaposlenosti, obmenjavanju služb, v času študija, ob rojstvu otroka, ob selitvi od doma. In ja, kaj pa mi mladi mislimo? Mi mislimo, da je avtonomija mladih zelo široko področje in samo zakon v javnem interesu v mladinskem sektorju ne more rešiti naših problemov, zato se je treba teh področji ločiti sistemsko, načrtno in na več področnih politikah. Pri tem je seveda pomembno, da vključujemo mlade. Jaz upam, da vi, ki ste danes tukaj na tem seminarju, veste, da bi bilo dobro, da bi bilo tukaj tudi čim več mladih, teh do 29 let, ker so konec koncev oni prihodnost tudi vaša. Kot sem že rekla, mlade je kot posebno družbeno skupino potreba obravnavati celostno, ravno tako kot vsako drugo družbeno skupino iz več različnih kotov. Pomembna stvar, ki se v Sloveniji dogaja, je to, da vsi mladi niso enaki v dostopu do virov doseganja avtonomije. O čem govorim? Govorim o različnih nepotizmih, vezah in poznanstvih in o premožnem ostanju premožnih staršev. Ne. Nekateri pač nikoli ne bodo imeli teh težav, čeprav lahko rečemo, da zdaj že za celotno populacijo kar velja, da imamo težave. In kar je pomembno, da pri tem, ko se oblikujejo neke rešitve, pa politike, resorne politike, vključujemo v odločanje tudi mlade. Ampak to sem že toliko krat ponovila, da se že počutim kot stara lajna. In ja, ko govorimo o mladih, govorimo zato, ker govorimo o nekem trajnostnem razvoju, o naložbi v prihodnost. In ko delamo za mlade, ko boste vi delali za mlade, ne boste delali za točno določeno generacijo teh, ki smo sedaj mladi, ampak za sedanje mlade in prihodnje generacije mladih. Mislim, da mi ni potrebno ponavljati, zakaj je to pomembno. Ja. In kakšno vlogo ima v tem zaposlovanje? Zaposlovanje je tista osnovna točka, da se lahko mladi sploh osamosvojimo. In trenutno v Sloveniji predstavlja enega glavnih izzivov današnjega časa. In kaj je še bolj pomembno, da na dolgi rok zaposlovanje mladih govori tudi o nekem zdravem razvoju družbe, o tem, kaj se bo odvijalo v prihodnosti v posamezni družbi. Eno provokativno vprašanje, malo se sliči tako, mogoče celo malo socialistično, ampak pravica do dela je še osnovna človekova pravica ali ni? Je ali ni? Zakaj sem postavila vprašaj? Zagotovo je pomembno, da omogočamo avtonomijo mladih tudi z zaposlovanjem, ampak odgovornost je na vseh straneh, a ne? Tistega človeka, ki želi delati in tiste družbe, v kateri je. Dejstvo pa je, da v tem trenutku mladi nismo popolnoma enakovredni partnerji vsem ostalim družbenim skupinam. S tem bi se lahko strinjali. Predvsem zaradi tega, ker smo odvisni od starejših oziroma od svojih staršev.
Poleg tistih klasičnih floskol o tem, da je treba formalno izobraževanje povezati s trgom dela, da je treba spodbujati gospodarstvo, da je treba vse življenjsko karierno orientacijo dati že v vrtce, ne zgolj šele po srednji šoli oziroma v gimnaziji, da je treba v družbi redefinirati pomen dela oziroma službe. Pa želim tokrat spodbuditi, da razmislite tudi o tem, koliko se dela na podjetnosti mladih. To je kompetenca. To ni stvar, ki jo lahko enočimo z podjetništvom. Koliko smo mladi v Sloveniji lahko podjetni? Najbolj še res, da če naši starši niso, bom rekla po domače, po štajerske, rabili biti podjetni, tudi mi nismo imeli nekega zgleda. Od nas se pa na veliko pričakuje, da bomo podjetniki, da se bomo samo zaposlovali, da bomo razmišljali izven svojih okvirjev, da bomo drzni. Ne, ni čisto res. Ne. Samo tisti, ki jim je, ki imajo nekaj v sebi, bodo najbrž podjetniki, ne glede na to, v katerem prostoru bodo. Ne. Moramo pa začeti tudi v družinah govoriti in spreminjati misli o podjetnosti, ne samo o podjetništvu. Potrebno je razmišljati tudi o tem, kako lahko vključimo aktivno politiko zaposlovanja mladih, ne zgolj pasivno. Ne. Če damo mlademu človeku neko nadomestilo in ga pustimo, da doma v svojem najboljšem času, v svoji najboljši starosti čaka na novo priložnost, to najbrž ni dobro. Ne. Država mora aktivno pristopiti k temu in omogočiti zaposlovanje s tem, da stimulira potencialne delodajalce, ne da jih tlači. Ne. In ja, z tistim nadomestilom si prav nič ne moreš. Če si doma, še nekako gre, če si pa sam, brez staršev, pa postaneš reven mlad. Ne. Imamo pa v Sloveniji en fenomen, ki se mu reče working poor, da imamo ogromno ljudi, ki delajo, pa so revni. Ne? Predvsem zaradi tega, ker imamo veliko različnih oblik delovnih pogodb in tem, da niso izenačene prednosti oziroma pravice, če si zaposlen za nedoločen čas ali za določen čas. Realnost naše generacije je, da službe za nedoločen čas najbrž ne bo več. Ali bi bilo potrebno bankam sporočiti, da vsaj z državnega nivoja, da pri nas pač ne bodo mogli zahtevati enakih pogojev, kot so bili prej za kreditiranje. Čisto en tak razmislek. To so stvari, s katerimi se srečujemo. Ne? Sem že na začetku omenila. Ne? O tem stanju, ki ga imamo v tem trenutku, bomo morali začeti razpravljati ne samo na takšnih seminarjih, ampak znotraj svojih družin. To je prvo mesto, kjer se starši z svojimi otroci pogovarjajo. Glej, sine, hčerka, ni več tako rožnato. Ni več tiste kletvice, kot je nekdo izmed tukaj prisotnih rekel, pedagoške kletvice. Uči se, da ti ne bo treba delati kot meni. Tega ni več, ne? In ne tega govoriti mladim. Uči se zato, da boš se razvijal osebno in boš vseeno rad delal. Ne? Je treba tudi to definicijo postavljati malo drugače in najboljše okolje za vzgojo in neki zgled so družine, ne šole, ne seminarje, družine. In ja, mi mladi se tudi zavedamo, da tudi starejši, sploh tisti, ki so pred upokojitvijo, so v podobni situaciji. Ne? Zelo negotovo živijo. Ne vejo, kaj bo danes, kaj bo jutri. In ja, smo nekje v podobnih situacijah in zato moramo skupaj stopiti in skupaj začeti reševati situacijo. Treba je razmisliti o enakih možnostih za vse. Ali trenutno imamo ženske, mlade ženske enake možnosti kot mladi moški? Ali imamo ženske oziroma ljudje, mladi posamezniki, ki si želimo ustvariti družino enako možnosti kot ostali, ki pač tega ne naredijo zaradi službe? Ali imamo vsi enake pogoje za socialno varnost? Ali imamo vsi pravično plačilo za svoje delo? Ena mogoče zelo nepomembna na prvi pogled zadeva je tudi zadovoljstvo na delovnem mestu. Ali nismo vsak dan soočeni z nekimi novimi stresi, na katere, v bistvu, ki vplivajo tudi na naš delovni proces in na kvaliteto našega delovanja?
ali na delovnih mestih vključujemo mlade zaposlene v odločanje, kaj se bo zgodilo z podjetjem. In ja, posebno pozornost je potrebno nameniti tudi v Sloveniji, predvsem zaradi te naše demografske slike v usklajevanju družinskega in poklicnega življenja. Ni vse eno, kdaj dobiš službo, ker to zelo pomembno pri naših mladih vpliva na to, kdaj si ustvarjajo družino. Ni vse eno. Čisto na kratko, jamstvo za mlade. Je že kdo slišal za Youth Guarantee ali jamstvo za mlade? Dobro, super. Pa bom začela z enim ozadjem. Če se spomnite 60-ih let, jaz se jih fizično oziroma prav zares ne spomnim, vem samo, kaj pravijo o tem obdobju. Govori o tem, da je bilo to desetletje blaginje, da se je takrat ravno to obdobje mladosti začelo podaljševati, ker se je začelo podaljševati obvezno šolanje, da je bilo vedno bolj dostopno sekundarno in terciarno izobraževanje. Hkrati se je v primerjavi z prejšnjimi leti zmanjšalo tudi število zahtevanih delovnih ur in delovnih mest je bilo takrat načeloma še dovolj za vse generacije. Potem je prišla kriza, prva naftna kriza v 70-ih letih. Takrat se je splošna stopnja brezposelnosti povečala. In zakaj to omenjam? Takrat, ko so reševali to stopnjo brezposelnosti, so imeli najpočasnejše učinke ravno mladi brezposelni. In to je en vzorec, iz katerega se mi moramo učiti. Poskrbeti moramo tudi v tem obdobju, ko je kriza, da zagotovimo neke mehanizme, da spodbujamo naše odločevalce k temu, da sprejmejo neke mehanizme, ki bodo omogočali, da se iz krize izvlečemo tudi mladi. Če mogoče govorimo o primerih iz Evrope, so že v 80-ih letih skandinavske države uvedle jamstvo za mlade. Najprej seveda za starost do 24 let. Sedaj v zadnjem času, ob tej zadnji krizi, so te ukrepe razširili na diplomante stare do 30 let. Gre pa za mehanizme spodbujanja zaposlovanja, ponovnega vključevanja v izobraževalni sistem in konkretnega usposabljanja pri delodajalcih za neko vrsto prestrukturiranja. Da pač, če nekaj znam, ne pomeni, da ničesar drugega ne znam, lahko grem še kaj drugega poskusiti. Zakaj v zadnjem času v Evropski uniji govorimo sploh o jamstvu za mlade? Predvsem zaradi tega, ker je stopnja brezposelnosti v Evropski uniji prvič v zgodovini narasla na 10,7%, kar znaša skoraj 26 milijonov brezposelnih ljudi. Govorim o splošni brezposelnosti. Ko gledamo starostne strukture, je pa stopnja brezposelnosti mladih strmo narasla na 23,4% in predstavlja skoraj 6 milijonov mladih. Ampak to so podatki za 2010. V letu 2013 je temu veliko slabše. Leta 2013, na začetku našega leta, je Evropski parlament sprejel resolucijo, s katerim spodbuja posamezne države, da naj mladim starim pod 25 let in novim diplomantom pod 30 let omogoči, da v roku 4 mesecev po nastopu brezposelnosti pridobijo bodi si zaposlitev, bodi si nadaljevanje izobraževanja ali samo usposabljanje, torej tristopenski mehanizem. In ja, na tem svetu Evropske unije za zaposlovanje in socialno politiko, v katerem je sedel tudi naš minister za zaposlovanje takratni, iz začetka leta še, so dosegli dogovor, da bo trenutno pač to financiranje strani Evropske unije zajelo samo skupino starih do 24 let. Pogoji za pridobitev te subvencije strani Sveta Evrope pa so bili takšni, da stopnja brezposelnosti mladih nad 25%. Mi, vidite, smo bili v tistem času med 22 in 24%, ampak tu se zgodba ni končala, ker je Slovenija vodilna v Evropski uniji, glede na to, kako hitro narašča brezposelnost mladih. In ravno zaradi te hitrosti, na srečo ali na srečo, smo dobili možnost, da izkoristimo tudi ta
sredstva v Sloveniji. Tako smo ena izmed 6 držav v Evropi, ki se tega lahko koristi. Na našem ministrstvu za delo pa je, kako bo to jamstvo za mlade dejansko pomagalo našim mladim. Kot rečeno, pomagajo lahko samo skupini do 24 let. Ampak naša največja problematična skupina je pa v starosti med 25 in 29 letom, tukaj lahko tudi vidite številke. Če govorimo o 26 tisoč brezposelnih, je 17 tisoč brezposelnih ravno v tej starostni skupini, ko končamo faks. Ne? In za to skupino bo treba veliko bolje poskrbeti. Vsaka država ima avtonomijo, da se odloča, katere so tiste družbene oziroma starostne skupine, ki so prioritete. Govorim čisto plastično. Če porabimo sredstva za jamstvo za mlade, tudi za tiste pod 24 let in mogoče tista sredstva, ki bi jim sicer namenimo tej starostni skupini, smo že nekaj naredili. Omogočimo vsaj nekaj financ strani države, da lahko tudi mladim pomagamo. Kot rečeno, mi smo prehitro narasli v tej brezposelnosti naenkrat. Od leta 2012 oziroma 2010, ko mi težav še sploh nismo imeli, smo bili na repu, uradnih težav, ne? Smo narasli. In to je stvar, ki bi jo rada sporočila, da se zavedate tudi teh čisto statističnih podatkov. Zato smo se mladinske organizacije, ki delujemo na zagovorništvu mladih, odločili, da pripravimo kampanjo Jamstvo za mlade, ki je zelo široko in se ne bomo dotikali samo zaposlovanja, ampak celotne avtonomije mladih, torej tudi dostopa do stanovanj, boljšega formalnega izobraževanja, priznavanje neformalnih kompetenc in izkušenj. V tem času želimo resnično spodbuditi, da se vse generacije vključimo v to, da jamstvo za mlade dejansko postane jamstvo za celotno družbo. Želimo si in prizadevamo si, ko govorimo z odločevalci, da bi v ta program vključili tudi mlade do 30. leta, ker to je tista najbolj pereča družbena skupina. In si prizadevamo, zdaj, ko ste slišali za jamstvo za mlade in za te 4 organizacije, jaz upam, da boste, ko boste naslednjič, jamstvo za mlade, kaj že to? To mi je nekdo razlagal, da boste vedeli, zakaj se gre in da boste v teh skupnostih, kjer lahko vplivate na to, da se ukrepi v okviru jamstva za mlade sprejmejo, tudi lahko delovali v prid temu. Upam, da sem vas prepričala, da je pomembno. Seveda pa nas lahko podprete tudi sami z podpisom v peticijo oziroma ni peticija podpore Jamstvo za mlade, to je naša internetna stran, lahko nas lajkate tudi na Facebooku in glasno poveste, če ste tisti, ki ste za to, da se jamstvo za mlade uresničuje. Gre za zelo načelno zadevo. Konkretno sem povedala, da si res prizadevamo za te mlade od 25. do 29. leta, da dobijo priložnosti, da les lahko prispevajo tudi v družbi. In ja, jaz vas vabim, da nas podprete, prispevate tudi svoje mnenje. Podprlo nas je že ogromno organizacij, tako da lahko tudi v imenu svoje organizacije podprete projekt. Če ste podjetniki v imenu svojega podjetja, torej na vseh nivojih, s tem pač izkažete tudi neko zaupanje, pa voljo, da se spremeni jutri tudi za mlade na boljše. Hvala za pozornost, zdaj pa mislim, da je čas za vprašanja.